Gremo Maribor! V zadnjem pripravljalnem obračunu pred nadaljevanjem prvenstva je Maribor v Ljudskem vrtu igral z ekipo Brava in slavil visoko, kar 6-1. Za Maribor so dali gol Vrhovec, pa Bajde, trikrat Rudi Požeg Vancaš in Luka Zahovič. Za Bravo je časni zadetek dosegel Brekalo. Tukaj so vsi goli. Na super način je torej Maribor zaključil niz treh pripravljalnih tekem, naslednja pa bo že zares. Mogoče se po rezultatu zdi nekoliko, da je bila ta zmaga lahka, ampak zelo smo stajali dobro na igrišču, organizirani smo bili od prve minute. Nek ta gol smo dobili iz kota, nijem ok, ampak ja, pripravili smo si veliko priložnosti in končno dosegli to, kar hoče trener, da igramo dosti napadalno. In da prihajamo v te akcije, ki smo jih danes uspešno reševali. V Domžalah 7. junija ob 8:30 zvečer. Maribor!